Tukaj je takšen mir, skrivnostno je, koliko knjig. Stare, skrite, pozabljene arhive, depoje, kašče, omare, skrinje. Obstaja rek, ki pravi, da se pot začne z obračanjem strani. Zato ne čakajmo, čim prej obrnimo prvo stran. Motiv zbrt. Kobele krone so v bleščeči rosi, cvetoče češnje na zelenem bregu. In ko metulji na veselem begu, so beli cveti, ki jih veter trosi. O kolikšna zdaj nada je in vira na tisočire rdeče sočne sade. Nihče ne zmisli se, da vse razpade, ko se iztegne roka, da pobira. Pesniška zbirka jasno prikaže vso lepoto brt in briških običajev. Kot je za Gradnika značilno, lahko tudi v tej pesniški zbirki razberemo motiviko Eros Thanatos. Njegovega Erosa lahko razberemo iz opisov brt in narave, Thanatosa pa seveda ob smrti, trpljenju in ostalih tegobah prisotnih v nekaterih pesmih. Bralec lahko občuti in doživi lepoto brt skozi Gradnikove oči in ga morda lahko celo pritegne, da bo sam prišel obiskati to čudovito deželo po imenu Brda. Malo kdo je takšen srečnež, da mu je bila ljubezen do vezane besede položena v zibelko. Poezija si želi, da jo slišimo, razumemo, razkrinkamo. Samo tako ji lahko nadenemo primerno zvočno obleko. In prav mnoge Gradnikove pesmi so uglasbene. Sledi prvo vprašanje. Napišite vsaj eno Gradnikovo pesem, ki jo je uglasbil Radovan Kokošar. Fotografija. Fotografija ustavi lepoto trenutka, preden zazmiraj pobegne od nas v nepovratni pretekli čas. Fotografija je večno negibna kot lutka. Vse, kar ostane od časa, je fotografija, orumenela lepota, spomin, nostalgija. Tu še živijo podobe iz prastare dobe, smeh v očeh in žarenje nekdanjega cvetja, smešni pradedje iz prejšnjega stoletja in materinska svetloba otroške sobe. Vse, kar ostane od časa, je fotografija, orumenela lepota, spomin, nostalgija. Oblike duha ali z drugimi besedami zaklad poezije. V zbirki je zbranih 220 pesniških oblik in vsaka je podkrepljena z razlago in najmanj eno pesmijo. Nekatere izmed oblik so prvič uporabljene v slovenščini, nekatere so slovenščini že dolgo znane, spet druge so avtorjeva pogrutavščina. Same razlage so zelo razumljive, saj so napisane v posebno očarljivem duhu, da v bralcu vzbudijo zanimanje za poezijo. Omejeni smo zgolj toliko, kolikor je omejena naša domišljija. Naprimer, če bi si radi nadeli masko in se potopili ter globoko zabredli v skrivnostni svet besed, verzov, ilustracij, bo tako tudi prav. Dobra knjiga ne pozna samo treh dimenzij. Sledi drugo vprašanje. Ilustrator te knjige je tudi ilustriral mojo najljubšo knjigo iz otroštva, kjer nastopa korenjak, Malo kdo mu je enak. Z Bogom, je rekla lisica, čuj mojo skrivnost, zelo preprosta je. Kdor hoče videti, mora gledati s srcem. Bistvo je očem nevidno. Bistvo je očem nevidno, je ponovil mali princ, da bi si zapomnil. Mali princ. Knjiga, ki me ob vsakem branju znova in znova očara. Na prvi pogled daje morda vtis kot zgolj neka otroška zgodbica o dečku, ki potuje po vesolju. Ampak znotraj zgodbe se skriva veliko več. Samo prepoznati moraš bogastvo. Menim,
da nam zgodba prikaže čar neizmernega otroštva in fantazije, ter temu nasprotuje z rutinastim in pustim življenjem odraslega. Prikaže nam pomen pravega prijateljstva, odprtega mišljenja in kako ohraniti otroka v sebi. Kaj pravi pa znanost? Vrsta psihologov je mnenja, da so ustvarjalni ljudje podobni malemu princu. Sanjajo z odprtimi očmi, iščejo nove izkušnje, postavljajo primerna vprašanja, opazujejo druge in se oddalijo od lastnih prepričanj. Zato je tu naslednje vprašanje. Poiščite sopomenko besede domišljija. 12 glasov je besno tulilo in vsi so bili enaki. Zdaj je bilo jasno, kaj se je zgodilo s prašičimi obrazi. Živali zunaj so obračale svoje poglede od prašiča do človeka in človeka do prašiča in spet od prašiča do človeka. A že je bilo nemogoče povedati, kdo je kdo. Očitno je nekaterim vrstam, na primer prašiči, namenjeno vladati, ostali pa trpijo. Če gre verjeti te razlagi, so razredne delitve, kakršne so predstavljene v noveli, naravne in neizogibne. Pametni ali najbolj zviti, pa se bodo vedno povzpeli na vrh. Živalska farma je ena od klasik svetovne literature. Moram priznati, da mi je prvih nekaj strani bilo dolgčas, ampak potem me je zgodba usrkala. Ko zgodovino pretvoriš v zgodbo, ki je izvrstno napisana, je ta predstavljena v povsem novi luči. V živalih in kmetih lahko prepoznamo številne vzporednice iz svetovne zgodovine. Antiutopija o političnemu režimu, imenovanem animalizem, kjer živali prevzamejo oblast nad kmetijo in glavni voditelji so prašiči, najpametnejše živali na kmetiji, ki iz dneva v dan postajajo vse bolj podobni totalitarnim voditeljem. Do te mere, da jih ostale živali niso več ločile od ljudi. Vlada totalitarne živalske farme torej. Koliko brutalnega in nesorazmernega skriva v sebi ta knjiga? Politična alegorija, ki prav kriči, da se jo lotijo glasbeniki. In tako smo pri naslednjem vprašanju. Katera glasbena skupina je leta 1977 izdala konceptualni album Animals? Po slovensko živali, ki predstavlja ljudi kot prašiče, ovce ali pse. Pesmi so povezane z živalsko farmo, naslovnica pa je bila uporabljena tudi za film 1984, posnet po Orwellovem romanu 1984. Verujem v svoje življenje in v smrt, ki bo prišla. Da, samo to imam. In jaz sem se vselej oprijemal te resnice. Bilo je, kot bi čakal ves čas na tele minute in na tole zarico, v kateri me bodo obglavili. Nič nima smisla in jaz vem, zakaj ne. Albert Camus je eden izmed mojih najljubših pisateljev. Vsa njegova dela so nekoliko filozofsko obarvena in prav tako tudi tujec. Camus je predstavnik filozofije absurda, ki jo predstavi tudi s pomočjo svojega glavnega junaka Mersoja, ki je popolni tujec v svetu. Preko njegovega življenja nam avtor predstavi absurdnega človeka, ki tik pred smrtjo spozna absurdno življenje. Delo je nekoliko kompleksnejše in ni za vsakega. Se prav spomnim, nekoč mi je nekdo rekel, vse, kar si želite vedeti o teoriji absurda, se nahaja v tem kratkem romanu. Postavljamo naslednje vprašanje. Po grškem mitološkem kralju Sizifu obstaja izraz za delo, ki se nikoli ne konča, ki je torej brez smisla. To je? Čriček je potrt hodil skozi gozd. Drevesa so mu namenjala potrte poglede in nekje v daljavi je drosk potrto žvrgolel svojo melodijo. Vsi so potrti, je pomislil čriček. Sedej je na štor, ni hotel razmišljati,
saj so mu misli povzročale preveč bolečine, a je kljub temu razmišljal. Temačni občutek me sili k razmišljanju ga je prešinilo. Zagledal ga je sredi svoje glave, kako z debelo vejo rožnatega grma stoji med mislimi, jih z njo preganja in mlati po hrbtu. Te pa niso mogle nikamor, zato so se samo gnetle in se obupno prijemale druga druge. Nekega jutra se v Čričkovi glavi pojavi temačen občutek. Kljub temu, da si želi na to biti ponosen, je le potrd. Le kaj naj bi bil ta temačni občutek? Sčasoma se je Čričku vendarle uspelo rešiti iz oblaka depresije. Ja, prav ste me razumeli. Depresije. Temačni občutek je zgolj drugo poimenovanje za depresijo. Pisatelj nam preko svojih živalskih prijateljev predstavi enega izmed zapletenih psihičnih stanj človeka. Potrti Čriček. Zanimivo človeško lastnost je avtor vdahnil tej majhni žuželki. Črički in njihovo oglašanje mi vedno pričarajo nekaj pozitivnega. Naprimer, topel poletni večer. Če temu oglašanju dodamo še, kotaleče se zavitke sena, dobimo tipično sceno dolgočasja iz kakšne zabavne serije. Vprašanje številka 6. Črički so žuželke, ki so v daljnem sorodstvu s kobilicami. Prepoznamo jih po oglašanju. Katero je njegovo drugo ime? Če bi otroci vladali svetu, odrasli pa obdelovali najrodovitnejšo zemljo, bi na zemlji lahko živelo 100 milijard sitih in srečnih ljudi. Knjiga za vse radovedne otroke, ki jih zanima, kako so nastale in kako nastajajo vsa čudesa sveta. Avtor nam skozi čarobne pravljice predstavi, kako je nastalo drevo, puščave, gore in še mnogo drugih vznemirljivih pojavov na našem planetu. Si se kdaj vprašal, kako so nastale zvezde ali morda Rimska cesta? Sedaj si lahko prebereš magijo nastanka teh čudovitih pojavov, ki nam krasijo in bogatijo naše dneve. To so tisti prigrizki ali grižljajčki, ki burijo otroško in našo domišljijo. Pri naslednjem vprašanju se bomo vprašali, zakaj imamo dan in noč. Knjiga na spontan način opozarja, da smo za onesnaževanje okolja, ki smo mu priče, odgovorni prav vsi. Torej naj vsaj na domačem vrtu pustimo naravi svojo pot. Na vrtu ne šteje samo zelenjava in sadje, ki smo ga pridelali. Delo na vrtu in spoznavanje z naravo na pristen način lahko razumemo tudi kot življenjski slog. Knjigo Ivana Jesenka bi označila kot eno izmed biserov na moji knjižni polici. Vsakič, ko jo prebiram ali občudujem fotografije, me znova in znova očara. Avtor nas spodbuja, naj se ne poslužujemo umetnim gnojilom, škropivom in ostalih snovi, ki onesnažujejo okolje. Skuša nam približati naravo in nam predstaviti raznolike možnosti pri odpravljanju škodljivcev, da pri tem ne ogrožamo narave. Pouči nas tudi o raznolikih rastlinah in o živalih od najmanjšega nepridiprava do najlepših ptic. Tukaj se pa hitro spomnim na znameniti stih Zeleno, ki te ljubim, zeleno, ki ga je v svoji romanci zapisal Lorca. No, tako ga je vsaj Jože Udovič prevedel. Aleš Berger je zapisal Ljubim te, zeleno, ljubim, medtem ko je Alojz Gradnik prevedel Zeleno, ki te hočem, zeleno. A zakaj bi se ukvarjal s temi finesami? Zelena v vseh odtenkih nas navdušuje v teh dneh, ko je narava v ponovnem prebujanju. Pravzaprav smo včasih malo razvajeni od te zelene barve. Imamo to srečo, da nas obkroža čudovita narava, ki jo kdaj jemljemo za samoumevno. In kaj pravi avtor knjige Ivan Jesenko? Na vrtu gre le za vzpostavljanje ravnovesja. Škodljivci ne obstajajo,
obstaja le škodljivo neravnovesje. Naslednje vprašanje. Ime izredno priljubljenega in koristnega bitja na pike, ki se prehranjuje škodljivci na vrtovih in poljih. Mobius so stvari, ki se jih ne sme nikoli tvegati. Propad človeštva je že nekaj takega. Vemo, kaj ljudje počnejo z orožjem, ki ga že imajo, in lahko si mislimo, kaj bi počeli s tistim, ki jim ga omogočam. Temu spoznanju sem podredil svoja dejanja. Bil sem reven. Imel sem ženo in tri otroke. Na univerzi se je obetala slava, v industriji denar. Obe poti sta bili prenevarni. Moral bi objaviti svoja dela, čemur bi sledil prevrat v naši znanosti in zlom gospodarskega sistema. Odgovornost mi je usilila drugo pot. Opustil sem akademsko kariero, se umaknil iz industrije in prepustil družino njeni usodi. Odločil sem se za norčevsko čepico. Delal sem se, da se mi prikazuje kralj Salamon, in že so me zaprli v norišnico. V zasebnem sanatoriju se zdravijo trije duševni bolniki, ki se razkažejo za intelektualce, izobražence in vsi so fiziki. Kmalo izvemo, da vsi trije duševni bolniki igrajo norce in se nam skozi groteskno dramo predstavijo kot Newton, Einstein in Mobius. Drama postavlja dilemo in prevzem odgovornosti, saj bi fiziki s svojimi odkritji lahko pomagali svetu ali pa bi njihova odkritja oblasti zlorabila za uničenje sveta. Bo že držalo, da je meja med blaznežem in genijem resnično tanka. Za ene in druge se lahko strinjamo, da se v nekaterih sledeh prekrivata, lahko pa si razložimo, da nimata nič skupnega. A če pogledamo znane genije, se lahko prepričamo, da so včasih v javnosti dajali s svojim videzom ali vedenjem vtis, da so norci. Albert Einstein, nori fizik. Teorija splošne relativnosti razlaga gravitacijsko silo kot posledico ukrivljenosti prostora in časa. In sicer pravi, da je v sistemih brez pospeška svetlobna hitrost enaka. Naslednje vprašanje. Napiši znamenito Einsteinovo enačbo, ki opredeljuje pretvorbo energije v snov in obratno. Sedmi razred, osmi razred, deveti razred. Vse do nižjih letnikov Damer ni v ničemer izstopal. Bil je le del mladostniške mase, košček kulise. Redko je govoril. Opravljal je svoje delo, igral je trobento v bendu, bil je član teniške ekipe in potem se je spremenil. Dobra kriminalka, da požene kri po žilah. Do zadnje strani pa boste prišli v enem zamahu. Napeta zgodba o serijskem morilcu Jeff Dahmerju, ki jo pripoveduje njegov nekdanji sošolec in avtor stripa Derv Begderv. Vsi poznamo le zgodbo, kako je Dahmer zaslovel. Nihče pa ne ve, kaj se je v njegovem življenju dogajalo predtem. Avtor nam prikaže Dahmerjevo življenje, preden je izgubil vso svojo humanost. Oriše nam njegovo družinsko okolje, dogajanje v šoli in med vrstniki, ter Dahmerjevo nenavadno obnašanje in pretresljive hobije, ki jih nihče ne bi pripisal srednješolcu. Knjižna duša Gaja mi je razkrila bramski opus, ki seže od otroških polic, polnih magičnih trenutkov, ki ti bogatijo domišljijo, pa vse do napetih kriminalk, polnih krvi, sovraštva in bolečine, a hkrati se vse te knjige med seboj nekako prepletajo in dopolnjujejo. Ravno v tem je čar branja, da se lahko z vsako knjigo preobraziš v novo osebnost, fantazijsko seveda, in se s svojim protagonistom ali antagonistom podaš v mnogo različnih zvrsti, tematik in žanrov. Nikoli ni dolg čas v družbi knjige. Zadnje vprašanje je to.
Ime in primek pisateljice kriminalnih romanov, v katerih primere rešujeta med drugim Hercule Poirot in Miss Marple.